Danes bomo odgovorili na vprašanje, ali bi lahko v Slovenijo pripeljali še več evropskega denarja. Dobrodošli v stoječih evropskih novicah. Moj odgovor je ne. Slovenija ima do leta 2030 na voljo več kot 10 milijard evrov razvojnih sredstev za izvedbo reform in naložb na ključnih področjih. Še nikdar od vstopa v Evropsko unijo nismo imeli na voljo toliko evropskega denarja in iskreno upam, da ga bomo znali porabiti za prave razvojne namene. Na tej osnovi bo samo v prvi polovici letošnjega leta objavljenih za več kot 700 milijonov evrov novih razpisov na področju gospodarstva, okolja, za gradnjo stanovanj in drugo. S pomočjo evropskih sredstev smo v Sloveniji v zadnjih letih uresničili več kot 10 tisoč projektov. Pri evropskih sredstvih ne gre za nekaj, kar je tam nekje daleč stran in se nas sploh ne tiče, saj danes pravzaprav ni območja v državi, kjer ne bi nastala kakšna uspešna evropska zgodba posameznikov, podjetij, občin, nevladnih in drugih organizacij, kmetov, raziskovalcev, mladih ter mnogih drugih. Moto pri delu nas, ki si prizadevamo za čim bolj uspešno črpanje sredstev, je, da noben del države in noben državljan ne sme biti zapostavljen ali prikrajšan. Kaj pa sploh je proračun Evropske unije in kako bi definirali evropska sredstva? Proračun Evropske unije je namenjen potrebam prebivalcev držav članic. Finančni prispevki držav v evropski proračun so določeni pravično, glede na zmožnosti posamezne države. Močnejše kot je gospodarstvo države, več plača in obratno. Ko torej govorimo o evropskih sredstvih, mnogokrat poenostavljamo, ko pravimo, da so to nepovratna sredstva. Dejstvo je, da države članice mesečno plačujejo prispevke, torej denar davkoplačevalcev, v proračun Evropske unije, ki se potem preko projektov vrača nazaj. Prioritete Evropske unije v tem desetletju, ki jim sledimo, so pametna, zelena, povezana ter socialna unija bliže državljanom. Evropska sredstva so od vstopa Slovenije v Evropsko unijo praktično edina razvojna sredstva. Gre za denar davkoplačevalcev, ki se povrne preko dobrih, razvojnih projektov. Osnovno politično odgovornost za pravilno porabo evropskih sredstev nosi kolegi 27 evropskih komisarjev, po eden iz vsake države članice Evropske unije. Združuje pa jih organizacija Evropska komisija. Upravljanje evropskih sredstev urejajo stroga pravila, ki zagotavljajo natančen nadzor nad namensko porabo sredstev ter transparentno in odgovorno porabo denarja. Pogosto se ljudje pritožujejo nad zahtevnostjo sistema črpanja evropskih sredstev in strogimi pravili. Moje mnenje je drugačno. Evropska komisija se svojimi uredbami oblikuje zakonodajni okvir, ki ga je treba upoštevati, vendar je precej širok. Stvari smo si v Sloveniji zakomplicirali sami, imamo več kot 50 tisoč predpisov, ki so se nalagali čez leta in smo sedaj njihovi ujetniki. Poleg tega bi bilo higienično, da bi tudi z davkoplačevalskim denarjem, ki ga investiramo preko državnega in občinskih proračunov, odgovorni ravnali bolj racionalno in transparentno, tako kot se to strani Evropske komisije zahteva pri evropskih sredstvih.